Na začetku svojega drugega mandata je predsednik Donald Trump podpisal izvršni ukaz o zaščiti verske svobode in odpravi protikrščanske pristranskosti v ameriški vladi. Kaj pa ta ukaz določa? Ukaz določa, da je politika Združenih držav zaščititi versko svobodo, zlasti kristjanov, ter odpraviti protikrščansko pristranskost v zveznih agencijah, ki se je pojavila v prejšnji Bidenovi administraciji. Navajajo pa sledeče. Prejšnja administracija je nepravično kazensko preganjala miroljubne pro-life kristjane, ki so molili pred klinikami za splav. Zvezne agencije so sprejemale politike, ki diskriminirajo kristjane ali zatirajo javno izražanje vere. Vandalizem in sovražnost do krščanskih ustanov se je znatno povečala. Bidenova vlada pa je kazniva dejanja proti tem ustanovam ignorirala ter širila sovražno okolje do kristjanov. Glavni ukrepi, ki so vstopili v veljavo s podpisom izvršnega ukaza, pa so sledeči. Ustanovitev delovne skupine za odpravo protikrščanske pristranskosti, ki jo vodi pravosodni minister in vključuje širok izbor politikov. Naloge delovne skupine pa so preveriti ukrepe prejšnjih administracij glede morebitnih nezakonitih protikrščanskih praks, predlagati odpravo teh praks in ukrepe za odpravo posledic, sodelovati z javnostjo in prizadetimi skupinami, predlagati zakonske in izvršne spremembe ter predstaviti vmesna in končna poročila predsedniku Trumpu. Poleg tega morajo različne zvezne agencije sodelovati z delovno skupino, ministrstvo za pravosodje pa jim mora zagotoviti finančna in tehnična sredstva. Ker je predsednik Trump v drugem mandatu obljubil hitro in učinkovito izpeljavo svojih obljub, ima omenjena delovna skupina 2 leti časa, da doseže zastavljene cilje. V tem obdobju bo prenehala delovati, razen če predsednik njenega delovanja ne podaljša.